kaj pravzaprav je bilanca stanja, kako jo prebrati in v čem se izkaz uspeha podjetja razlikuje od bilance stanja. Na vsa ta vprašanja odgovarja novinar financ Karel Lipnik. Bilanca stanja sta dva popisa. Prvo je popoln popis premoženja, ki ga ima podjetje, in drugi je popoln popis virov, od kje se to premoženje financiralo. Obe strani, torej sredstva in viri sredstev, morate biti bilančno uravnoteženi, kar pomeni, da se morate povsem ujemati v končnem znesku. Podatki so v bilanci stanja sicer opredeljeni za točno določen trenutek. Premoženje je sestavljeno iz dolgoročnih in kratkoročnih sredstev. Med dolgoročnimi sredstvi so nepremičnine, so dolgoročno dana posojila, so recimo vozila, se pravi vso tisto premoženje, s katerim podjetje dolgoročno razpolaga. Kratkoročne sredstva so vse tisto premoženje, s katerim družba upravlja, ki ne bi bilo poplačano v roku enega leta oziroma ne bi bilo likvidno v roku enega leta. Viri financiranja podjetja so v grobem razdeljeni na tri postavke. Eno je kapital, ki kaže premoženje delničarjev, drugi del so dolgoročne obveznosti in pa seveda kratkoročne obveznosti. V letošnjem letu, ko ni več toliko pozornosti na samo zadolženost družbe, ta se vidi iz bilance stanja, bo verjetno več pozornosti zopet usmerjeno v sam poslovni uspeh, se pravi v izkaz uspeha, kjer naj pogledajo, koliko podjetja povečujejo prihodke, kako se jim povečuje dobiček iz poslovanja in pa seveda čisti dobiček. Gre za poslovanje podjetja v določenem obdobju. Praviloma je to eno leto. Razlika med bilanco stanja in izkazom uspeha torej je, da bilanca stanja prikazuje premoženje in vire financiranja na točno določen dan. Izkaz poslovanja pa prikazuje prihodke in odhodke v določenem obdobju, ter poslovni izid kot razliko med njima.